Pa predstavljati tako osnovno kot srednjo šolo. Jaz sem Špela Čekada Zorn, prihajam iz osnovne šole Brezovica pri Ljubljani in moram reči, da so mi evropske vsebine širše, vse, kar je povezano z njimi, tako blizu, rada delam te stvari. Po poklicu sem profesorica slovenščine in zgodovine, pretežno učim slovenščino, občasno dobim pa tudi kakšno uro zgodovine ali pa etike za poučevati. Tako da mislim, da je napisano, da naj bi en del imela samo jaz, drug del pa Andrej. Mogoče se najprej predstaviš. Jaz sem pa Andrej Svete, srednje šole tehniških strok Šiška, sociolog in zgodovinar, tudi precej delam na teh temah Evropske unije. Ja, tako da glede na to, malo sva poškilila v seznamu udeležencev, glede na to, da prihajate tako z osnovnih kot iz srednjih šol, bi se midva kar dopolnjevala. Pa res ne bi želela vam soliti pameti, nikakor ne, ampak deliti z vami izkušnje. Midva bo povedala svoje izkušnje, vi pa lepo prosim svoje, ker vsej nas je ravno toliko kot približno v enem razredu in bo zelo vesela, če se bomo enem mogoče manjšem razredu za srednjo šolo, ne, za osnovno pa smo kar v redu. Tako da delimo izkušnje. No. Res nismo tukaj zato, da bova rekla, tako in tako morate delati. Ampak poveva, kako midva delava, kaj veva o teh stvarih. Mogoče vam bo prišla prav kakšna tudi internetna stran, povezava, ki tega je veliko na temo Evropske unije. Hkrati bi pa res potem predvsem v tistem drugem delu, ko piše, da je delavnica, takrat bi pa res še bolj delili izkušnje med seboj. Takrat bi se nekako mogoče v dve ali pa lahko tudi v več skupin, ampak mislim, da boste dve skupini, ena bolj osnovnošolska, druga pa srednješolska, če se strinjate. Če pa želite, ste pa lahko mešano, sploh ni problem. Se mi zdi, da vseeno osnovnošolci imamo svoje izkušnje, srednješolci imate pa svoje. Je neka razlika. Videla sem tudi na seznamu, da je tudi iz zamejstva prihajate. Ne vem, kdo zdaj. Vi ste pa tudi. Mislim, da bi bilo predvsem za nas tukaj, učni načrti se malce razlikujejo, zelo zanimivo slišati tudi, kako pa vi te stvari obravnavate. Vi boste bolj slišali, kako mi, tako da, če boste pripravljeni z nami deliti, upam, da se strinjate, no? Da bi slišali, kako se pa to v drugih državah, po drugih učnih načrtih dela. Ja? Ok. No, to je bilo za uvod. Torej, še vedno mogoče uvodni del. Jaz sem večkrat pogledala, kako so te vsebine v osnovni šoli. Mislim, da ni nobenega učitelja razrednega pouka. Je kdo tukaj? A vi ste učiteljica razrednega pouka? Ste? Še kje? Kdo? Ker na prejšnjem seminarju je bilo kar veliko. No? In so povedali, da tudi v nižjih razredih se omenja Evropska unija. Je pa res, da če gledamo recimo od 7. razreda naprej ali pa od 6. predmetna stopnja, da Evropsko unijo sicer poznajo, ampak to je za njih ena res velika abstrakcija. Vedno povemo, Slovenija je del Evropske unije, ampak kaj si pa predstavljaš pod to, tukaj se pa že konča, oziroma zelo različne stvari si predstavljajo. Tako da jaz jim poskušam razložiti vsaj na približno, kaj to je, kako to funkcionira. Jaz sem poslovka, seveda se mogoče malo bolj na jezike oprem. Tukaj sem sicer dala en primer, kako pri DKJ, oziroma recimo rečemo temu pri etiki to delamo. Lahko pa povem, da zdaj v 7. razredu, 6. 7. razred, najbolj tudi kakšen profesor slovenščine tukaj, osnovna šola. Potem, če delate poroko, boste vedeli, da na začetku so jeziki in Slovenija pa Evropska unija in ko jim jaz začnem govoriti o jezikih, recimo zelo, zelo presenečeni, pozitivno presenečeni, a res v slovenščino lahko uporabljajo v Evropskem parlamentu. In smo se potem o teh stvarih
pogovarjali in skozi to nekako pridemo potem do Evropske unije, ko jim jaz take čisto praktične stvari razlagam. Politika v bistvu jih ne zanima, pa tudi mislim, da so na nek način še premladi, da bi v take sfere šli. Tisti, ki pa jih zanima politika, pa itak prinesejo od doma svoje stališče. Tako kot starši pravijo, tako tudi oni mislijo, ne? In tako to je. No, torej, same vsebine, ne? Če gledamo pri etiki 2 uri, jaz si tukaj dovolim vzeti več. Jaz pač stojim na tem stališču, da tam, kjer je učitelj močan, kjer se mu zdi, da lahko nekaj pove, da brez težav si vzame kakšno uro več in v te vsebine lahko vključimo tudi vse drugo še, ne? Če že pri etiki, ne vem, govorimo o predsodkih, pa o stereotipih in tako naprej, tudi pri Evropski uniji konec konca lahko vključimo, ne? Takole nekako izgledajo te vsebine, toliko, nekje po 2 uri, ne? Predvsem tisti, ki učite v osnovni šoli, pa tudi v srednji šoli zgodovino, je vprašanje, koliko vam ostane časa za obravnavo sodobne zgodovine. Imate kakšno izkušnjo že tukaj, no? Res ne vem, kako smo točno po profesijah. Je kakšna zgodovina tukaj? Ja. Vam uspe? Ja. Ampak to potem najbrž predvidevam, no, ker zgodovina je zelo na koncu in takrat smo že vsi zelo utrujeni, recimo temu tako in mogoče spet mali zveni, ne, v tem smislu, ne vem. Ne. Ja, prosim, kar povejte. Na začetku ja, to je pa res. Ja. Ne, ni nova snov, ne. Ja. Ste v bistvu okupajo v mestu, ki se tam drži, da sem v tem veku. Sem tudi vse absolutno. Primer se pozim skomunjeta, zakon zagovedci, urbano nastaviti, snažimo vas vseh, pač državno nekaj počakati. To sem tekstili pa rečeno, so pač Evropska unija sprejeli to kot nato, ne? In se v bistvu sprejeli to ljubijo, ne? Ja, se to je tisto. Jaz mislim, kar je prav, ne? V čemur bi moral nekako vsak učitelj stremeti, ne? Da se stvari povezujejo. Zdaj pa nekdo, ki mu je tema Evropske unije nekaj všeč, od tega več uporabi, kdo drug bo šel pa enostavno mimo. Zdaj pa tisti, ki ste tukaj, predvidevam, da to uporabljate, ne? Da vas pač to zanima, zato ste tudi prišli na seminar. Vprašanje pa je, kako je to tako generalno gledano, ne? Med drugimi kolegi. Tukaj sem večkrat razdelila tole poučevanje. Po eni strani, recimo tako imenovani tradicionalni pouk, sedimo za mizo, imamo učbenike in zvezke, pišemo in se na ta način učimo, po drugi strani pa izkustveno učenje. Po tolikih letih, zdaj poučujem približno 18 let, se mi zdi, sem čedalje bolj naklonjena s temu izkustvenemu učenju, s tem, da ne črtam tradicionalnega pouka. Določene stvari enostavno si treba zapisati, si jih je treba naučiti. Ampak mislim pa, to je spet zopet moja osebna izkušnja, da pa s tem spodnjim delom lahko res marsikaj dosežemo, tudi znanje, ki bo nekako malo bolj dolgoročno, hkrati je pa učencem bolj všeč. In ko se kakšni učenci bivši vračajo, ko hodijo že na srednjo šolo, pa pridejo še marsikdo potrka na moja vrata, oni se spomnijo tega spodnjega dela, kaj smo mi delali pri pouku. Tisti zgornji del, to jim ni, ampak reče, a veste, ko smo šli mi,
recimo v Bruselj jih tudi peljem. V prejšnjem šolskem letu sicer ne, ker zaradi same situacije potem smo se odločili, da ne, ampak oni se teh stvari spomnijo in tam so ogromno, o tem bom še nekaj povedala, ogromno dobili. To je bilo pa na kraju samo. Če ima kdo drugačno mnenje, res, povejte, to so moje izkušnje, glede samega načina poučevanja. Recimo, en primer učne ure. Sej, to ni zdaj mogoče tudi ne tako zelo. Skratka, primer učne ure pri etiki, Skupnost državljanov Republike Slovenije, kaj je možno početi pri pouku. Eden od načinov, ki se jih jaz poslužujem, je, da začnemo s slikami. Da niti ne povem, o čem bomo govorili. V lanskem šolskem letu sem jim pokazala, mislim, da bankovec za 5 evrov. Zakaj sem pa ta bankovec? Kaj menite, o čem se bomo pogovarjali danes? Ne? Različne ideje so bile. Seveda najprej smo mislili samo o denarju, o tem, kako, ne vem, varčujemo in tako naprej. Potem sem jim še en bankovec pokazala, pa malo namignila. Potem sem jim pokazala tale zemljevid, ko so videli pa ta zemljevid, so pa nekateri, ne vsi, ugotovili, ja, govorili bomo o Evropski uniji. Tako da se mi zdi, da oni zelo radi malo uganjujejo. Ne, da jim samo rečemo, danes bo pa naša osnova Evropska unija, ampak da jih nekako pripeljamo do tega. Potem tudi stavba Evropske inštitucije na vrhu. Enostavno različne fotografije lahko izberemo in ta način, sicer če ga zelo pogosto uporabljamo, so že zelo navajeni pa hitro, ampak za včasih se mi zdi pa primeren. Tukaj sem dala več možnosti. Eno je, da enostavno jih potem vprašam, ko že ugotovimo, govorili bomo o Evropski uniji, kaj pa veste o tem? In potem hitro dobim odgovore, da Slovenija je v Evropski uniji. Pri številnih državah, mislim, je pa zelo različno. No? So določeni učenci, lahko rečem, že v osnovni šoli, ki zelo veliko vejo o tem. Mogoče sploh tisti, ki so bili morda starši, ne vem, v Bruslju ali pa kakšne od evropskih inštitucij, jim je bolj znano to. Drugim je pa to res ena velika abstrakcija. To je pač nekaj, o čemer in o tem Slovenija je. In tukaj se tudi konča. Druga možnost so pa številke. To se mi zdi tudi ena zanimiva stvar, čeprav številke so lahko zelo zahtevne. Ne? Recimo, rečem, imamo EU, zdaj pa kaj vam pove številka 28? In oni zopet uganjujejo. Ne? Tisti odgovori, ki so napačni, je zelo dobro, če učitelj potem ve pravi odgovor. Če ga pa ne veš, recimo 28 bi bilo lahko kaj še. Poleg tega, da zdaj trenutno 28 držav v Evropski uniji. Jezikov. Recimo jezikov, ne? 24. Ja, jih je 24, ampak oni rečejo, v Evropski uniji je 28 jezikov. In potem učitelj tako reče, ja, ni jih 28, 24 jih je. Ne? Dobro je, da te podatke potem učitelj ve. Če jih ne ve, tudi ni nič narobe. Jaz sem velikokrat enostavno, ja, Evropska unija ni zdaj moj čisto vsak dan, da samo to predavam. Ne? Pa rečem, ne, to ni prav, gremo pa pogledati na internet. Zakaj ne? Nisem jaz to vse vedna, absolutno ne. Potem, recimo, letnica 2004. Vemo, da je takrat Slovenija vstopila v Evropsko unijo, nekdo bo pa rekel, takrat smo dobili evro. Pa jih lahko spet hitro popraviš, pa rečeš, ne, 2004 nismo dobili evra, ampak dobili smo ga 2007. In se v bistvu ne, da bi sploh vedeli, ne, takole med pogovorom določenih številk naučijo. Ja, potem tukaj imam še neke povezave,
ki vam bodo morda prišle tudi v pomoč. Se ne, da zdaj to vse v eni uri uporabite, ne? To je spet stvar navdiha, da se vam moram prestopiti z miško. Prva povezava je povezava na to, kar je gospod Kleman, ki ste ga danes že videli. Opa. Lepo vas pozdravljam iz Evropskega parlamenta tukaj v Bruslju. Evropski parlament so nas sporočili, da vas zanima EU in kaj to pomeni za vas doma v Sloveniji. To je bilo pred nekaj leti. Veste, zakaj je nastala Evropska unija? Zato, da imamo evro, pa da ni več med nami milijard? Ne, EU je nastala zato, da bi zagotovila mir med narodi. Države v Evropi so se prej stoletja borile med seboj. Ljudje so se tepli in pobijali. Najbolj kruto v 2 svetovnih vojnah, kjer je umrlo tudi veliko Slovencev. Ko so videli to razdejanje, so se pred več kot 60 leti Evropejci odločili, da hočejo biti med seboj prijatelji in živeti v miru. No in potem se tako na ta način to nadaljuje. To je ena izmed možnosti. To je bilo posneto pred nekaj leti, ko je gospod Žumar še služboval v Bruslju in je ravno za potrebe bolj osnovnih šol, no, je on rekel, posnel ta 5-minutni prispevek. In na zelo tak poljuden, razumljiv način razloži, zakaj je nastala Evropska unija. Druga internetna stran, ki jo mogoče poznate, bom jaz tudi tole, samo pokaže se v angleščini, ne vem, zakaj se naučil v slovenščini. Tukaj so pa tudi neke splošne informacije o Evropski uniji. Imate, spravi, če želite se poglobiti v te vsebine, imate res veliko možnosti. Samo človek mora malo pobrskati po internetu. In tukaj imate tudi gradiva za učitelje. Kot vidite, gre po starosti. Se pravi, v bistvu za tako osnovno kot srednjo šolo. In recimo, da pogledamo 12 do 15 let, a kdo dela potem morda? Znate kaj to? Okay. In tukaj imate že PowerPoint nareje, v bistvu lahko si vzamete PowerPoint takšen kot je, seveda lahko si ga prilagodite in so potem različne vsebine. Evropa na kratko, potem meni kot jezikoslovki pride zelo prav dalje z jeziki, pridemo dlje in tako naprej. Imate zelo različne možnosti. Vsak si pač izbere tisto, kar zadeva njega, kar je mogoče njegovo področje in to so ta gradiva za učitelje. Jaz sem dala od 12 do 15 let, kot rečeno, imate za različne starosti. Tako da to vse je možno. Poleg tega, da imamo seveda učbenike tudi za etiko, če zdaj samo pri etiki ostanem, ampak v bistvu, kot vidite, gre za širše področje, tako jezikoslovno kot geografsko, zgodovinsko, sociološko, konec koncev. No, tukaj pa primer, upam, da bo. Da potem, ko se pa mi pogovarjamo o določenih stvareh, da pa izpolnijo kot osebno izkaznico. Jaz, če jih dam tak list, to je pač bel list, suhoparen, lahko rečemo temu, jaz jim rečem, sploh v 7. razredu še zelo radi, kaj okrasijo te stvari, da lahko tudi narišajo stvari v osnovni šoli, mislim, da pa radi še rišajo ali pa nalepijo, da je ta osebna izkaznica več kot bolj
živahna in tukaj le dopolnjujemo stvari, se o njih tudi hkrati pogovarjamo. Tole, glede inštitucij, danes ste že poslušali o inštitucijah, to zelo radi stvari malo pomešamo, ker so si imena zelo blizu, ampak recimo, da vsaj mečkano si predstavljajo, kdo v teh inštitucijah dela, kdo se sestaja in takšne stvari. Tako. Bi kdorkoli kakoli vedel, kar povejte, res. Ja, to je pač nekaj možnosti. Jaz bom rekel, pri meni je tudi stvar trenutnega navdiha, ko ima človek že nekaj let izkušen, potem tisto, kar ti v tistem trenutku ali pa dan prej, ko se pripravljaš, kar ti je najbolj blizu, tisto potem uporabiš. Jaz sem tukaj dala več možnosti, ne da se pa vse ne. No, tale Evropa EU Kids, mogoče to poznate, tukaj gre pa za kvize. To tudi radi igrajo, bom še to pokazala. Mi sicer to izvedemo v razredu pri enem računalniku, ki se potem menjajo malo, drugi sodelujejo, eni pa tudi igrajo. Takole, to so take figurice in potem igre. Jaz sem imela torej lahko sam igra, lahko s prijatelji, tekmujejo med seboj. Pred časom sem imela en zelo naporen razred, kjer enostavno nisem vedela, kako bomo to vzeti, ko lahko šli naprej, ker se mi zdi, da pri etiki se pa res da veliko pogovarjati in tako. Ampak ko smo prišli do teh iger, tukaj bi se pa oni kar ustavili do konca leta to igrali. Tako da smo potem malo podaljšali za 2 uri, ker so se marsičesa tudi s tem naučili. Tukaj lahko sam, recimo, pa se potem zberete, da ste tale in se tukaj začne. Meče se kocko in potem, no, kje lahko najdete te majice na Finskem, ne? In se tako nadaljuje, kot vidite, čas teče tudi, ne? Zato, če oni, recimo, da nekdo je za računalnikom in to igra, drugi ga vzpodbujajo, ker želijo, da bo čim prej odgovoril, da bo čim manj časa minilo. To je tudi ena iz možnosti. Lahko jih pa i več skupaj igra. Zanimiva, recimo, je tudi pantomima. To je tudi ena od stvari, ki jih pritegne, seveda, če imamo čas. Jaz se te stvari mogoče poslužujem, če dobimo kakšno dodatno uro, nadomeščanja tako imenovanega, pa potem bolj s takimi igricami pridem na plano. Pantomimo smo se mi šli v okviru enega drugega projekta, mogoče kdo od vas tudi dobil gradiva, bilo je aktivno državljanstvo in domovina. Tam smo delali na področju Slovenije določene tako igro kot activity, no, na ta način in smo ugotovili, da se to zelo radi igrajo. Tako da jaz imam par takšnih kartončkov narejenih za Evropsko unijo, ni še dodelano do konca, ampak te stvari tudi radi počnejo. Ko se odločajo, ali bodo s pantomimo, ali bodo s besedami, ali bodo narisali stvari in v bistvu se učijo ob igri. Bolj pa še ponavljam. Tako, toliko za enkrat z mojega dela. Kdo od vas osnovnošolskih učiteljev karkoli želel dodati? Imamo še gradiva, potem bom še določene stvari predstavila. Spomen ste zalovali pri uri ali spomen pri uri, kar pri urah. Ja, potem seveda
samo to se tako zavleče, ker eni, mislim, bi res zelo umetniško in lepo in tako radi naredili, tako da potem so pa doma dokončali. Ja. Ni šlo med uro, ker v bistvu 1 ura na teden, potem bi kar 1 mesec porabili, da bi ta spominizirali do konca. Ja. Zdaj pa predajem besedo naprej. Sem se že prej predstavil Andrej Svete, srednje šole tehničkih strok, malo bom povedal, kako v srednji šoli te vsebine obravnavamo. Seveda nisem noben strokovnjak, govoril bom samo iz svojih izkušenj. Mimogrede, tale risba je nastala v 2. letniku tehniške šole elektrikarskega programa, ko smo se učili o Evropski uniji in so se s profesorico umetnosti vzgoje povezala v nek projekt. In takrat mi je dalo neko tako energijo in voljo, da se tudi v tehnični šoli da te vsebine kar dobro obravnavati. Sam sem prej pravzaprav poučeval v gimnaziji 14-15 let, potem sem se zato, da sem imel malo bližje službo, predstavil v tehnično šolo. Včasih me kdo vpraša, kje je boljše učiti, to je kar težko vprašanje. V gimnaziji je mogoče bolj motivirana, bi rekli publika ali pa so generacije bolj motivirane, si pa bolj omejen z maturo in se včasih kar precej sekiraš, boš izpolnil vse tiste kriterije, medtem ko v tehnični šoli pa si bolj lahko odprtega kurikuluma in pravzaprav lahko narediš tudi kar dosti koristnega. Potem malo sem šel čez tele programe pregledati. Vem, da vsebine Evropske unije na veliko obravnavajo tudi pri slovenščini, pa pri angleščkem jeziku, pa pri nemškem jeziku. V glavnem pa so v načrtih takole razporejene, da v 1. letniku tega nekako ni, v 2. geografija, v 3. sociologija in 4. zgodovina. Razporejeno je lepo, prednosti so, če nekako kontinuirano poteka, slabosti pa so, če se aktivi ne usedajo skupaj in ne obravnavajo, kaj bo kdo obravnaval pravzaprav. Včasih se zgodovina mogoče misli, da je to že geograf obravnaval, ali pa geograf, da to bo pa itak sociolog. V tehničkih programih pa je pravzaprav tako rumeno pobarvani so tisti 3-letni, srednje poklicno izobraževanje, kjer oni imajo v 1. letniku družboslovje, ki je pravzaprav geografija in predmet OPO, organizacija in poslovanje, ga pravzaprav tudi kar jaz učim kot sociolog in zgodovinar. Zdaj v teh urah se da kar nekaj narediti, če si pravzaprav čas za to vzameš in če je interes. Je pa pravzaprav v nekem 3-letnem programu to edino, kar bo ta dijak ali pa dijakinja slišal. Ko bo v 3. letniku polovica leta na praksi, se bo njegovo izobraževanje zaključilo in potem polovica približno gre v te 3+2 programe, kjer dobijo še 1 uro sociologije na teden v 5. letniku in pa tele 4-letni programi so pa recimo mehatroniki, kjer pa je sociologija nekje na nivoju gimnazije 2. ali 3. letnik odvisno, kjer imamo. Ko sem malo šel čez programe, geograf bo v gimnaziji obravnaval nastanek EU, organe EU, kmetijska politika, v sociologiji 2. ali 3. letnik odločanje v skupnosti, nadnacionalna skupnost, institucije, izzivi sodobnega sveta, globalizacija. V 4. potem spet pod poglavjem sodelovanje in konflikti, nastanek, zgodovina, članice, glavni organi, širjenje in do Evropske monetarne unije. V tehnični šoli je pravzaprav situacija drugačna, seveda so tudi drugačna predznanja. Jaz moram recimo povedati, da letos, ko sem 5 novih prvih letnikov dobil, sem malo v vodnih urah povprašal, koliko prebivalcev približno ima Evropska unija. Večinoma so bili odgovori 50 milijonov, 5 milijonov, in tako naprej. Tukaj se mi zdi, da manjkajo tiste osnovne predstave, koliko nas tukaj sploh živi, a ne v koliko državah. Zdaj tisto, koliko držav še kar gre, ampak se tudi zatakne, potem še ostalo vprašanje.
Problem je tudi, da v tehničnih šolah nekih učbenikov ni. Če verjamete ali ne, se pravzaprav družboslovje uči po učbeniku iz 98. leta, kjer je Slovenija polnopravna članica v EU, pravzaprav prišla za vključevanje Slovenije v EU in si prisiljen vso gradivo sam pripraviti in to potem tudi obravnavati. Pri zgodovini so učbeniki od gospoda Brzalaka kar precej kvalitetni in je to lepo obravnavano. V teh 4-letnih programih je v bistvu EU obravnavana v poglavju spreminjajoči se svet zadnje poglavje in je samo omenjena. Če boste vzeli v roke učbenik za tehnične šole, ga imam tudi tukaj, tale je sicer, res nič ne kritiziram, sam povem, je EU omenjena in je ogrobo naloga razišči razvoj Evropske unije. Zdaj, koliko se bo profesor o teh vsebinah pa sam odločil obravnavati, bo pa pač njegova stvar. To sta ta dva učbenika, ta je za srednjo šolo, potem za gimnazijo, ta je za tehnične šole, sta sicer prijetna, ampak, kot sem rekel, te vsebine se tako nekako obravnavajo, vsi imamo občutek, da jih je že itak nekdo pred nami in da to vedo. Tukaj bi se malo ustavil, a ima kdo kakšno mnenje, kakšen komentar na to, kar sem do zdaj povedal. Potem, ko naprej nadaljujemo, zdaj primer učne ure. Zdaj jaz ponavadi začnem z neko uvodno motivacijo, z anketo, bom potem kasneje tudi malo predstavil, in neko konstruktivno diskusijo. Zdaj, tukaj je zelo težko začeti, recimo, ko začnemo obravnavati Evropsko unijo, je tisti predsodek, spet se bomo pogovarjali o politiki. Jaz dostakrat rečem, politika se začne doma, ko očeta prosiš, če ti bo kupil motor, da so tudi pravzaprav neka pogajanja, ni samo, da je malo približan to snov, ampak vendarle je, da potem do kakšne konstruktivne diskusije kar težko prideti. Marsikdo v srednji šoli tudi reče, naj že razpada, da je Evropska unija, ni neke take pripadnosti, saj iz tehnične šole lahko povem, mogoče, da ne bo, da naša tehnična šola pač obsega četrtino Slovenije, ker imamo celo to ljubljansko regijo, tako da mogoče v malo širši populaciji, vendar ne govorim, vem pa, da ne v celotni Sloveniji. Potem grem malo največkrat po, se pravi, po nekem PowerPointu, dostikrat dam tudi dijaku možnost, da oni pripravijo te PowerPointe, ker se veste, če sam misliš, da vedno najboljše pripraviš, pa da oni ne bodo toliko dobro, so še bolj izključeni, tako da to kar pripravijo. Potem pa si zelo pomagam tudi s teme informativna brošura za mlade. Če ste dobili, tukaj noter je vsaj 10 poglavij, zakaj bi Evropska unija nam lahko koristila, pa pomagala v vsakdanjem življenju in grem potem tudi na aktualizacijo. Zdaj tole naprej, ko bom pokazal, se pravi, torej anketo, ki sem jo delal že 14-15, že nekaj časa na to povabilo delam, potem sem jo izvedel spet lani, pa so bili rezultati skoraj popolnoma enaki. Postavil sem nekaj vprašanj, sam sem si izmislil pravzaprav, kdaj je dan Evrope, potrebno je bilo zapisati datum in od 97 anketiranih, se pravi neke srednje tehnične šole z 1/4 slovenskega pač po občinah območja, sta 2 odgovorila pravilno. Me je zanimalo naprej, pa sem rekel, tisto, je napisal, a ta pravilni datum naj pa pove. Pa en fan dvigne roko, pove 9. maj, pa jaz se vprašam, kako pa to veš, pravi, ker imam takrat rojstni dan. Pravzaprav, jaz tukaj spet ne stojim za to, da bi rekel, datume je treba na pamet znati, včasih jih je pri zgodovini bilo potrebno kar veliko znati, ampak tako vendarle vidim, da ogromno dejavnosti poteka v osnovnih šolah na to temo, pa spet v srednjih šolah, pa na infotablah, pa pri angleščini, slovenščini, pa pa nazadnje vprašaš, anketa je bila v zaključnem letniku, ne v prvem, zaključni letnik neke srednje šole je tole bilo, naše. Potem sem pa prosil še 2 kolega iz gimnazije, samo ene iz Ljubljane in ene iz okolice, da spet bi tako kdo rekel, da je premehno vzorec, ampak nisem niti to raziskoval tako. In v modri vrstici je pa 10 dijakov, to so bili pa gimnazijci, da je odgovorilo pravilno.
Tukaj me je malo presenetilo, da gimnazijci niso bili malo boljši, ker pravzaprav dostakrat rečemo, v gimnazijo se vpiše le malo drugačna populacija. Kaj vi mislite o tem, recimo, ustrajate pri teh parih datumih, vse tukaj je enako, je tudi lejte z dnevom državnosti, dnevom samostojnosti in enotnosti, približno polovica Slovencev to pomeša, da tudi na kakšnem milijonu, ali če nekje druge to vidiš, pravzaprav ta dan Evropske unije gre pa čisto ljudi. Si mislite, a vi to obravnavate, lahko kakšno mnenje kdo pove? Ja, in tudi sprašujete potem, recimo, ja. Hvala. Še kdo drug, Morajo znati. Prosim. Morajo videti. Ja, jaz mislim tisti dan državnosti, da recimo pa dan samostojnosti, da ravno ne pomeša, pa mogoče nek dan Evropske unije. Vsej smo vendar prej imeli naslov v prejšnjem predavanju Slovenija, mislim Evropska unija, tudi moja širša domovina. Potem sem še par vprašanj dal, institucije seveda so velik problem, da se mogoče tudi mi vedno ne bi znali, da čisto prav našteti pa tako naprej. Tukaj imam spet, da tale prvi je iz tehnične šole, je Evropski parlament ve, nekako neka dobra četrtina, da je, potem 8 dijakov je naštelo 2 instituciji, pravilno nisem šel pol v tole, a ne kateri. Tukaj je bila potem v gimnaziji malo boljša, da bi rekli boljši rezultati, so tudi malo bolj sortirali. Tukaj je ta slika mi bila malo bolj jasna, da se to, seveda je posledica, ker se to dela drugi, tretji, četrti letnik gimnazije. Tretje vprašanje, ali lahko kot polnoletni državljan vplivaš na evropsko politiko, jih je spet, lejte, po teh nekih podatkih navedlo manj kot 20%, ostali so večino me navajali odgovora ali pa politika me ne zanima. Pravzaprav žal mi je, da so mladi, da se še vedno počutijo nekako izključeni iz politike, da je politika zadeva nekih starejših ljudi, da oni ne morejo nič spremeniti, sedite, da je tudi za volilno udeležbo najbrž tako pri mlajših skupinah. V gimnaziji je bil rezultat malo boljši, ampak še vedno jaz bi pričakoval drugačnega, saj prej pred 19 leti začel to učiti. Zdaj, vprašanje je bilo seveda še kar veliko več, pa smo jih potem skrajšali, ker sta tole predstavitev delala. Razlika je bila potem še recimo tako, da v tehničnih šolah so napisali, kaj od Evropske unije pričakujejo več možnosti razvoja na tehničnem področju, takšni nekaj kar istih odgovorov, druga pa ni bilo za pokomentirati. Obravnava vsebine EU v srednjem strokovnem izobraževanju, pravzaprav mi gremo potem, kot sem rekel, naredimo neko anketo, potem zelo hitro vidimo, kje smo, znanje in predznanje je seveda zelo slabo, potem je treba pa pač nekaj naprej narediti in jih čim bolj na njihovo področje, spet mogoče tehnično pripeljati. Kratek zgodovinski pogled in pogled od razvoja od leta 1957, da gre to za neko tako skupnost. Potem konkretno obravnavo, kaj ima EU praviti z nami, grem kar po brošurah, veste zelo dobri, pa aktualizacija. Zdaj, aktualizacija je kar problem pri družboslovju. Jaz se včasih v zbornici pokecam, najlažje je učiti matematiko. A plus B na 3 je tako, kot je bilo pred 50 leti, razlaga družboslovje je pa kar težko. Oni, sploh te fante, ki so v tehničnih šolah, pridajo tako, da zelo hitro vprašajo, a ste včeraj gledali televizijo, a ste videli, kaj so begunci naredili, a ste videli, da so zbežali, in tako naprej. Te informacije zelo hitro hočejo neko pojasnilo, in zato sem potem, vse vemo, učbeniki, ki so pa napisani pred 5 leti ali pred 20 leti, in tako naprej nam pa to ne omogočajo. Tako da sem se potem sam lotil malo po tehle. Pravzaprav sem najdel doma eno vizo in sem to malo včasih pri pouku obravnavam, kako je bilo potovanje
v Francijo še leta 1988 možno samo z vizo. Tukaj izkušam potem malo, ker se vemo, učenje v neki srednji šoli ni samo učenje podatkov. Vse podatke lahko najde tudi na internetu. Zame je seveda pouk in učenje še vedno nekako, da tudi neka diskusija, mogoče medgeneracijsko sodelovanje. Tukaj lahko vprašajo starše doma, učete, kako je bilo v vojski včasih, a je res bilo treba z vizo, a si lahko šel kot 18-letni fant potovati v Francijo ali pa Nemčijo, če te je čakala vojska. To so bili popolnoma drugi časi, pa so to zdaj njihovi starši. Da včasih potem tudi domačo nalogo na to, da poiščejo kakšne stare dokumente ali pa da se starši pogovarjajo na to tematiko, kako je bilo in s tem kar skušam doseči, da dobijo nekak občutek, da nam je danes lažje potovati, veliko bolj enostavno, da vzameš osebni dokument. Potem se pa spet zaplete, ko reče, ja sej zdaj pa spet, dijaki rečejo, zdaj pa spet kontrolirajo na nemški meji, kot se lani dogajalo, da pa zdaj ste spremljali poročila čez poletje, da so tudi Avstrijci kontrolirali in so bili zastoj in potem spet kdo dijakov vpraša, kaj pa zdaj pa ne, je pa prosti pretok ljudi, zdaj pa spet moraš čakati. To je pa tisto, kar je v družbi, ko so vse skozi spremembe. Tole sem enkrat slikal, sicer seveda, vse imam večnih slik, boste videli seveda Svet na kanalu A. Mogoče bo kdo tako rekel, ni primerno ali pa tako naprej. Zdaj oni, seveda, če se z dijaki pogovarjamo o tem, edina poročila večinoma, ki gledajo na televiziji. Ko so na računalniku, so na Facebooku, so vse posod drugod, tako da morda, če starši gledajo poročila, v dnevni sobi malo spremljajo. In smo se tukaj potem okrog tega skušali kar precej pogovarjati. Veste, da je bilo to lansko leto tematika, da je skoraj vsako uro kdo vprašal, profesor, pa ste gledali, kaj je zdaj na meji in tako naprej. In smo seveda potem, se bom še v nadaljevanju povedal tudi, skušali bolj spodbujati sodelovanje, solidarnost, etiko, razumevanje med temi. Tukaj se da pri sociologiji kar veliko narediti in pravzaprav na koncu leta vidiš, da so kar neki rezultati. Tu smo se malo pogovarjali potem, recimo, tu sem si pomagal z, recimo, TV Slovenija 1 od medij na 1. maja, kakšna je brezposelnost. To je tudi ena taka pereča tema. Dostikrat mi namreč pri vsebinah EU kdo od dijakov omeni, ja, to govorimo o tej Evropski uniji, ampak življenje je vse slabše, a vidite, kaj je v Grčiji, kaj je v Italiji, kaj je v Španiji, da se potem z njimi lahko tudi malo pogovarjam. Zdaj, kje dobiti te podatke, pa tako naprej sem zadnje čase pa začel prakticirati tako, da enostavno stikam poročila s telefonom in si potem na slajd dam, da se lahko pogovarjam, ker pravzaprav v tehnični šoli, kjer mi mature ne bomo imeli, največ ne bo noben kontroliral, če bom vse po vrsti po načrtu tudi šel, ampak bolj po aktualizacijo. Tukaj se da potem spet ozaveščanje, da vedo tudi v kak svet gredo, iskanje vzrokov in posledic, empatija, uživeti se v nekoga, ki je ali begunec, ali ki je brezposelen, mlad v Španiji ali pa kjerkoli, interpretacija podatkov, spodbujanje in pomen sodelovanja. Tukaj se mi zdi tako bistveno, da pravzaprav se zavemo, da nas je tukaj 2 milijona, pa v te širši skupnosti čez 500 milijonov, pa na svetu več, pa da moramo sodelovati, pravzaprav gre tudi za vse življenjsko učenje. A je tukaj, da se ustavi kakšno vprašanje, pa kakšen komentar? Kar povejte, vse sem res rekel, da nisem, tako pač pravzaprav skušam pri pouku. Potem seveda aktualizacija, ko sem prej dodal, je dnevnik tudi recimo ob dnevu Evrope. Sem letos slikal spet, kako je članek Aleša Boveta, pravzaprav takšni, da so podatki, kot vidite, 64 Slovencev podpira skupno zunanjo politiko, 65% Slovencev izpostavlja mir.
in to je zdaj tudi, ko je in pa to pa so zdaj bliske dogodki, ki bi lahko slikal v Nemčiji, demonstracije in tako naprej. Preko tega spet pri pouku sociologije skušam precej, da govorimo o nekih stališčih, vedno od fantov želim. Pol naše šole je polnoletne, to je tehnična šola in rečem, da pač dijaki, ki so polnoletni, morajo imeti neko stališče, kakršnokoli že je. Kar najhujše delati z mladimi popolnoma brez stališča, do vsega. Potem, kaj bi še lahko rekli, torej sem pa, ko smo imeli lani res pestro ob beguncih, v teh zaključnih letnikih, sem pa pol povabil doktorico Veroniko Bajt iz Mirovnega inštituta v Ljubljani in nam je prišla kar predavati na temo migracije in multikulturnost. Takrat sva se z gospodom Natrico kar precej pogovarjala, ali jo povabiti, ali je Mirovni inštitut in tako naprej. In je potem seveda pripravila kar lepo predavanje. Dijaki so kar precej konstruktivno sodelovali. En dijak je bil doma pravzaprav čisto pokolp in je pa nesel kar en kos žice, ki so jo takrat tudi postavili in tako naprej. In je bila pravzaprav ta debata njim zelo, mislim, da zelo blizu. Pa tudi aktualno koncev so se tudi kar primerno obnašali in vodili neko konstruktivno diskusijo. Kar kot je že prej tudi Špela povedala, oni večina stališč, predsodkov, politike, oni prinesejo to od doma. On pravzaprav nima svojega mnenja, največkrat pove mnenje, ki je pravzaprav ga povedal najbolj njegov oče. In če je to mnenje, ne vem, kar reče dijak, če ste videli, da so Madžari postavili žico, pa reče so šoli, vse prav še 220 000 voltov, da je mogli noter spustiti, je pol veste, v kakšni publiki to dela in kako velik premik je, da na koncu leta ti narediš z njimi, da nekako vedo, da smo različni, da je pravzaprav to neka večja skupnost in da so tudi migracije zdaj problem, ki ga ne bomo mogli več podriti. Toliko bi jaz o tem pouku v srednji šoli, če bi kdo kaj vprašal, prosim. Ja, prosim. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Kar se je kasno izkazalo, tukaj smo po mojem, za 50 in povedali. Zato, ker so bili čisto zgroženi, da sem bil zadnji. Oni so bili vsi proti. Če lahko vprašam. Osnovna šola kolezija. Ja. Tako so da se razmišljali, ne smemo biti. Ja, vse ne svojega mnenja, res ne. Ampak smo se tudi razmišljali, kaj več je skrin z njimi, ker oni povedam mnenja starša. In kako doma povedali, kaj se napisano o političnih ocenah, in tu se lahko vrne kot bumerang. Ja, res na ker so Moramo biti zelo pazljivi, ker potem se lahko še stvari še potencira, kakorkoli obrača. Ampak sem bila pa presenečena, kako so te starši govorili se proti. Vem, konca smo vsi upali na boljši izid referenduma. Jaz seveda mnenja tudi vprašajo, vedno, pa vedno rečem, to je moja osebno, to je osebno vprašanje, pravzaprav rečem, tako malo, Ja, se izognem, povem pa stališča vedno, da za in proti, da recimo, ko so takele družbe, vse mi smo tudi to razpravljali, ampak tukaj je pol že so fantje že tako, seveda so bili spet eni, a ste slišali, da bojo zdaj imeli pa tudi uni pravice, pa tako naprej, pa vendarle dvigne skoraj vedno kakšne fant roko, pa reče, a je boljš, da te fotor vsak dan pretepa doma, ali pa da ti v kakšni drugi obliki živiš, in se pol pravzaprav tako neka diskusija razplete, mogoče pri 18 imajo že tudi vse sorte druge izkušnje, ja. Smo pa imeli veliko že, skoraj na vsak referendum, pa vse, kar je pravzaprav so neka vprašanja in vedno tudi mene, kako ste pa se vi odločili, se še za koga ste včeraj na tekmi navijali, da vprašajo in tako naprej, to so bolj neposredni fantje, v gimnaziji so bolj z distanco, na tehnični šoli pa oni direktno vprašajo vse, kar je. Ja.
jaz bi rekla, glede tekme, to tudi mene fantje za nogomet sprašujejo, ne? Ampak na ta način, če jaz povem, za koga sem navijala, se jim malo približam, ne? To je druga stvar. Kar se pa tiče recimo referendumov, volitev in tega, se pa jaz absolutno distanciram od tega, da bi povedala svoje osebno mnenje in kako sem jaz za nekaj glasila. Se lahko sklicujemo na to, da so to tajne volitve, ne mislim. Tako. Jaz se resnico rečem, da ne želim na njih vplivati, pa se sam pogovarjamo, kaj bi bili argumenti, že tudi strahove, da se bomo skrati. Jaz ponavadi izhajam s pomočjo zgodovine, da pred francosko revolucijo ni imel nihče pravic, posle počasi delim in zdaj s kakšne pravice mi naslednjim ne bi dali, a ne sedemo, potem nekaj časa ni bilo izobraževanja za črnce, a ne potem zdaj ne bi pa bilo za migrante in tako naprej, ne, da pravzaprav je pravice vedno treba deliti. Ne. Se mi zdi, da za urami in urami tega, ne, kot sem prej rekel, v tehnični šoli se mi ni treba popolnoma strogo držati načrta, je pa pravzaprav diskusija včasih bolj pomembna, ta človeški faktor, ker se vemo, če bi pisali kontrolno iz EU, se lahko tudi z interneta naučijo, ampak tisto ne bi bilo tako pomembno, kot da znaš o tem tudi diskutirati. Ne. Ker zelo zanimivo mi je tudi to, ali podpirate nadaljnjo širitev Evropske unije, večinoma mladih? Ne, kar ne bi. Ne. Zakaj bi bili še drugi to not, nismo že, da in tako naprej. Ne. In so tudi, ne, da ne govorim, ne, da me tudi včasih malo skrbi, ko etnija, narod, nacija obravnavam, ne, da so kakšne izjave, ne, tu naj se za Slovence poskrbi, ne, ostali pa naj grejo, ne, in tako naprej, in še hujše, ne, to je veliko dela tem, ne. Je pa, kot sem rekel, ni nekih učbenikov, dostikrat ni priročnikov, ne, nekega materijala, ki moraš pač kar sam ta pouk narediti, no, seveda v okviru Evropske unije. Še kakšno vprašanje? Če ne, bom zdaj spet bo Špela nadaljevala. Hvala. Jaz bi samo to rekla, kar se tiče nestrpnosti, ki pa vlada tudi v šoli, tukaj pa se jaz odločno postavljam na stališče, da moramo biti strpni in drugega sprejemati. Ne? Tukaj pa ne gre za na tak način osebno mnenje, ampak gre za to, da drugega spoštujemo. In imela sem prejšnji teden primer, ko je v 8. razredu nekdo drugemu rekel, muslimani so vsi teroristi. Ta fant pa je musliman. In on je, to je bilo med glavnim odmorom, je prijokal do mene, najprej sploh, da je začel govoriti, bil je res zelo vznemirjen in potem absolutno jaz nisem mogla tega pustiti tako, ok, ti je rekel, ne? Ampak smo se o tem pogovarjali. Ne? In je tisti drugi fant, ki je to izjavil, je rekel, ja, v bistvu se nisem čisto tako mislil, se ti nisi terorist. Ne? Se potem je tisto osebno poznanstvo, se to je tisto. Če nekoga poznamo, ne, se ti nisi, ampak nasplošno so pa. In smo se o tem pogovarjali. Tako da to pa se mi zdi, da je pa pomembno, da take stvari pa da se pogovarjamo. Ja. Torej, še nekatere druge možnosti, ki si jih jaz poslužujem, poleg tega, kar pač pri pouku delamo. Mi kar redno sodelujemo na tem natečaju Evropa v šoli, najbrž to kar poznate, nekateri tudi sodelujete. Pri nas je tako, da je to ena od vstopnic za to, da jih potem 9. razrede peljemo v Bruselj. Smo jih peljali letos, imamo nekako načrto, da bi šli raje v Štrasburg. In sodelujejo na tem natečaju, lahko z različnimi izdelki. Mislim, da mi ni treba posebej predstavljati, gre tako za likovne, fotografske, literarne in videoposnetke tudi. In na ta način v bistvu se tudi glede na tematiko takrat več časa pogovarjamo. To, kar sem omenila, ne, mi imamo v bistvu kot nek projekt na šoli vsako leto zdaj, kar spoznavamo Evropsko unijo. To je namenjeno predvsem višjim razredom, predvsem tistim, ki potem spomladi gredo so šli v Bruselj. Začeli, mislim, da smo to leta 12, v šolskem letu 2012-13 in
Mogoče bi majčkeno opisala, kako je to pri nas, potem bom pa zelo vesela, če bo še kdo drug delil svoje mnenje z mano, če tudi vi imate kaj podobnega. Mi že kar na začetku šolskega leta povemo, da je naš cilj, k kateremu gremo, ekskurzija v Bruselj, zdaj bom govorila o Bruslju. Da pa seveda moramo na tako ekskurzijo, da to ni izlet, to je ekskurzija, da na tako ekskurzijo pa moramo iti pripravljeni. Ne samo, da se usedemo na avtobus, gremo tja in mogoče še kaj pogledamo, ampak da nekaj že o tem vemo. Tako da mi se že čez leto z učenci, ki so zainteresirani za to niso vsi učenci, ker nekaj dobimo sofinancirano iz različnih virov, nekaj pa morajo vseeno tudi sami prispevati, to tudi povemo že na začetku leta. S temi učenci se nekako dobivamo pol leta, ne tako redno vsak teden, ampak glede na to, kakšne priložnosti so. Ena je, kot sem že omenila, bila ta natečaj Evropa v šoli. Potem dobimo se tudi s kakšnim od evropskih poslancev slovenskih, tudi zdaj imamo namen, upamo, da nam bo uspelo, da nas bo eden od poslancev obiskal na šoli. To se je do zdaj izkazalo zelo v redu. Ko smo se dobili z njimi, tukaj smo imeli tudi mogoče majčkeno dileme, pa da ne bo spet kaj preveč politično, takoj se ustrašimo učitelji, tega se mi zdi, ampak so poslanci takšni, ki se zelo prilagodijo publiki in začeli smo s tem, da smo se pogovarjali o tem, kakšna je pa evropska pisarna v Bruslju, kako izgleda, kaj ima noter in tako naprej, čisto s temi splošnimi stvarmi. Potem smo pa še vse ostalo izvedeli, kako Evropski parlament deluje in takšne stvari. Potem mi vedno nekako vzamemo med 30 in 35 učencev, na generacijo jih je približno 80. Zato, kot sem že rekla, nekaj morajo narediti. Naredijo tudi referate in ko se vozimo v Bruselj, to je kar približno 15 ur vožnje, če je vse v redu, včasih se lahko celo zamakne. V tem času imajo tudi učenci te mini referate za par minut na avtobusu, mikrofon, takrat rečemo, ste pa vi turistični vodiči, zdaj boste pa vi nekaj o tem povedali in v Bruselj mislim, da pridejo kar pripravljeni. To anketo, o kateri je govoril Andrej, smo tudi mi izvedli, preden smo šli v Bruselj, s tistimi učenci, ki so šli v Bruselj. In rezultati so bili veliko nad temi, kot smo jih zdaj le. Zato, ker se pogovarjamo o tem in jih stvari, bolj ko se približuje ekskurzija, bolj jih zanimajo, kam sploh gredo, kaj bodo tam doživeli. Vse sem rekla, delno si plačajo sami. Ja, vsega šola, tudi šolski sklad nam nekaj prispeva, pa ostale vire nekako poskušamo dobiti, ampak vsega pa se ne da. Je pa res, da v bistvu učiteljice same vse zorganiziramo, tako da tudi na ta način je malo ceneje vse skupaj. V Bruslju smo ponavadi 2-3 dni in seveda obiščemo Evropski parlament. Poleg tega še se mimo Evropske komisije sprehodimo. Imeli smo zelo dobro izkušnjo, ko smo obiskali mednarodno šolo v Bruslju. Slučajno, jaz sem dobila kontakt od učiteljice, ki uči na tej mednarodni šoli slovenščino. To šolo obiskujejo učenci in dijaki, katerih starši so v službi v različnih evropskih inštitucijah, tako da je tudi nekaj Slovencev in vseh ostalih narodnosti. Takrat so imeli oni, to je pa bilo pred dobrim letom, zdaj bo že 2 leti, imeli so dan odprtih vrat. Bila je sobota, imeli so dan odprtih vrat, povabili so nas tja in približno 3 ure smo preživeli z njimi. To je bilo za naše učence, se mi zdi, morda celo najbolj takšno doživetje, ker so se svojimi vrstniki, Slovenci, ki živijo v Bruslju, družili in njim je bilo zelo fascinantno to, kako
koliko jezikov njihovi vrstniki znajo. Mi v šoli ves čas govorimo, učite se jezikov, to vam bo koristilo v življenju in tako naprej, ampak koliko se jih pa to prime, je pa druga stvar. Ko smo se pa sprehajali, potem bile so razne stojnice in so se oni sprehajali z njimi tam, pa so njihovi vrstniki seveda slovensko obvladali, angleško, francosko, nemško večina, pa mogoče še kakšen drug jezik. In so oni poslušali in so rekli, pa veste to, on se pogovarja z njim v nemščini, s tistim se v angleščini, v francoščini, pa se to je neverjetno. Takrat so pa rekli, res potem, ko smo se vozili proti domu, že so rekli, to je pa res dobro, da se jezike zna, da so v bistvu v praksi to videli. Zato se mi zdi ta ekskurzija tako dobra, ker stvari vidijo v praksi. Če si jo lahko privoščijo, tudi če si kdo ne more, še dodatno pomagamo denarno, oni tam stvari vidijo. Srečamo se tam, ponavadi smo se srečali tudi z gospodom Štrubljem, on je pa slovenski duhovnik v Bruslu, ki pa je drugače doktoriral iz Primoža Trubarja. In on sredi Bruslja razlaga o Primožu Trubarju in tudi o življenju v Bruslu, tudi to zelo lepo sprejmejo. Tako da poskušamo čim več takšnih vsebin vključiti, res je zelo aktivno. Potem je pa še ena stvar, ko se pa vozimo domov, spet tistih 15 ur, pa morajo učenci napisati v bistvu neke vrste, bom rekla, esej ali pa spis o tem, kaj vse so videli v Bruslu, doživeli, kaj je ostalo njim najbolj, kaj jim bo ostalo najbolj v spominu, kaj je naredilo na njih največji vtis. In te stvari se pa tudi že prej dogovorimo, da bodo dobili z tega oceno, sicer pri geografiji. Tako, ker jih ima ista učiteljica, vse učence, da je nekako za vse enotno. In to pišejo 1 uro. Prvič, ko smo šli s prvimi učenci, so nas tako gledali, a pa se vi hecate ali vi to resno mislite, Smo rekli, ne, mi to resno mislimo. Imate 1 uro časa, vsak naj razmisli, ne bomo zdaj lepopisa ocenjevali, tudi pravopis, se smo na avtobusu, sicer pazite, ampak ne bomo tako strogi in tako, ampak napišite v teh svojih vtisih, kaj vse ste spoznali. Naslednji, ki so šli, so že vedeli, kaj jih čaka, tako da že ni bilo problema. In seveda vse so dobili vsi dobre ocene. Dejansko so veliko doživeli, veliko so si zapomnili o tem. Zdaj bi pa res prosila, če mogoče imate tudi vi kakšne podobne izkušnje, da takole peljete. Aha, čakajte, se mogoče pa pridemo še, bomo potem. Ja, zdaj sem samo o tej, recimo, takšni ekskurziji spraševala. Ne, pridemo, absolutno. No, to je bila ta ekskurzija, jaz vam ne bom kazala. Imamo na YouTubeu tudi posnetek, kako smo se pač vozili, imeli lepo, kaj vse smo videli. Mogoče tukaj med cilji ima tudi tole biti samostojen. Kakorkoli mislimo, da so naši otroci že zelo samostojni, velikokrat ugotovimo, da v bistvu temu ni čisto tako. Pa ne samo v osnovni šoli. Na enem izmed predhodnih seminarjev ravno v tej dvorani je ena profesorica iz srednje šole, iz gimnazije, razlagala, kako še v 3. letniku srednje šole, ko so nekam šli, so bili njihovi dijaki popolnoma nesamostojni. In se mi zdi zelo pomembno jih tudi k temu vzgajati, da znam sam takrat zase poskrbeti. Že problem je z dokumenti. Mi seveda zahtevamo, da morajo imeti en osebni dokument s seboj. In ko ga vprašamo, kje pa imaš, ja, ne vem, mami mi je nikam dana. V bistvu, on mora vedeti, kje ima stvari. On mora vedeti, kje ima denar in mora tudi za to znati skrbeti. Zdaj pa tukaj imam še gradivo za učitelje. Mogoče iz vašega projekta kakšno gradivo, boste pa potem pokazali. Torej, tole so še gradiva, ki so, mogoče, če jih na hitrco pokažem. Tukaj tudi greste lahko na poklic slovenščina in so
gradiva zopet na podoben način, tukaj imate recimo EU in begunska kriza, je že tudi gradivo.